Kljub našim prizadevanjem v dobrobit občanom, da bi izvedli javno soočenje županskih kandidatov 13. novembra v TVD Partizan, soočenja zaradi nepripravljenosti kandidatov za sodelovanje žal ne bo. Ob tem se pojavlja vprašanje, zakaj županski kandidati ne želijo javno izraziti svojih vrednot, stališč in volilnega programa in zakaj ne želijo izvedeti, kaj najbolj tare občane Ribnice in kaj pričakujejo od novega župana.